Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, lep dober dan želim. Ne točno opoldne, par minut kasneje, vendar z velikim veseljem vas pozdravljam tukaj v Viteški dvorani Križank, kjer že 21. odpiramo razstavo likovne kolonije Ljubljanskega festivala Križanke. Izjemno veselje mi je, da vidim ta dela. Moram reči, da sicer sam ze svojim opažanjem lahko samo rečem, da se mi zdijo izjemno sinhronizirana. Tako da, čeprav nisem likovni kritik, seveda sem pa ljubitelj likovne umetnosti. Zaslužen za to je prav gotovo najbolj Tomo Vran, ki že 21 let vodi kot selektor to kolonijo, zbira umetnike, ki se udeležujejo. Mogoče bi rekel samo to, da malo vplivajo tudi dela, ki jih lahko vidijo in slišijo v tem tednu na Ljubljanskem festivalu, pa seveda ambient sam tak, kot je. Tomo, izvoli, predstavi umetnike in letošnjo likovno kolonijo. Spoštovani likovni umetniki, ustvarjalke, ustvarjalci, spoštovani gostje. Tako kot je že gospod direktor povedal, 21. likovna kolonija in pred vami so rezultati dela 8 umetnikov v tem tednu. Koncept, več ali manj vi že poznate, je bil 20 let tak, da smo vabili 4 slovenske in 4 tuje umetnike. No, letos moram reči, sem spremenil malo, kajti ugotovil sem, da je vrsta tujih umetnikov, ki stalno živijo v Sloveniji in to od morja do Prekmurja. Tako da sem se odločil, da sem letos povabil 7 umetnikov, ki so različnih narodnosti, so pa že več let živeči v Sloveniji, tako da je bilo zanimivo, da med drugimi jeziki se je kar veliko tudi s tujci ta teden govorilo slovensko, ker več ali manj že nekaj znajo. Kolonija, moram reči, je bila resnično zelo uspešna. Veste, vsi te umetniki, ki so s seboj prinesli in imajo v svoji podzavesti kulturo, ki je popolnoma drugačna od naše, od Japonske, Kitajske, Francije, Armenije, Ukrajine. Seveda, v njihove podzavesti je njihova kultura, v kateri so zrasli, ki jo imajo v sebi. Vendar je pa nehote opazno, in to boste vi tudi sami verjetno ugotovili, da po nekaj letih bivanja v Sloveniji jim ta vpliv nekako podzavestno se tiho priplazi tudi v njihove glave, v njihove ustvarjalne vzgibe in se nekako pomeša in se povezuje. Tako da te rezultati danes so resnično izjemno, izjemno zanimivi. No, poleg 8 likovnih ustvarjalcev je bila letos gostja naše likovne kolonije tudi umetnica umetniške fotografije, mojstrica Alenka Slavinec, ki je ob pomoči Lado Jakše pripravila projekt in svoj skozi objektiv, na način skozi svoj objektiv nam bo prikazala njen pogled na ta teden, ki ga je stalno spremljala z nami. Sedaj pa, če dovolite, bi predstavil kar po vrsti ustvarjalce, umetnike, ki so ta teden ustvarjali. Recimo začnimo tam z izredno subtilno abstrakcijo, ki je ustvaril francoski avtor Vieni Jacques Lefebvre. Vieni, can you please be so kind to join me on the stage? C'est parce que vous êtes champion de monde. No, naslednja ustvarjalka je, prihaja iz Celja oziroma iz Japonske, to je Keiko Miyazaki, z svojo zelo barvito erotiko,
prav nekako preseneti in ustvarja dve čudoviti deli. Keiko, can you join us, prosim? Iz Goriškega prihaja zelo ustvarjalna, čudovita umetnica Rojac, Jasmina Rojc, in tudi njo bi prosil. Rojc, lapsus. No, naslednja je iz Trsta, Eleonora Bači, ki pa preživi pol leta v Prekmurju, kjer ima tudi eno hišo. Tako da se tudi navezuje. Eleonora. No, sorry, Elizabeta. Mi scuso, Elizabeta Bači. Ho fatto un lapsus, succede. No, naslednji ustvarjalec z človeško metuljasto figuro, moško in žensko, izredno ekspresivno in sugestivno, je iz Izole prihajajoč Paride di Stefano. Paride, tutti gentile di venire qui. No, če nadaljujem, zelo znana slikarka kitajskega rodu, Hui Qingwang. Naslednji avtor prihaja iz Armenije, in sicer Bagrat Arazjan. No in kot zadnji je pa iz Ukrajine, je pa Edvard Belski. Can you join us, please? No, preden povabimo Alenko, seveda, kot sem že prej napovedal, bi želel se na tem mestu zahvaliti še gospodu Gulinu, Milčetu Gulinu, ki je s svojimi fantastičnimi platni in z vsem, kar slikari potrebujejo, dejansko omogočil, da so avtori nemoteno lahko delali in je bila vsa tehnična podpora dana. Tako da prosim tudi Gulina, Milčeta, če se nam pridruži. Preden povabim Alenko Slavinec, da predstavi svoj projekt, bi se pa želel še v imenu vseh nas zahvaliti direktorju Darku Brleku in celotni ekipi Ljubljana festivala, kajti resnično lahko rečem, da nudili so obilo gostoljubja, pokazali obilo, nas razvajali z vrhunsko kulinariko in obenem omogočili, da se je na tisti droben način tudi pogled na Ljubljano marsikomu spremenil in je se na mesto Ljubljana in na njeno okolico ga je to stimuliralo in se je navdušil. Hvala lepa tudi vam. Sedaj pa prosim vse, če se umaknemo in prosim Alenko. Ne. Hvala. Se bomo umaknili pa... Ne, vi kar ostanite. Se ne bom jaz zemela performance, jaz se bom par besed povedala, pa boste... Izvoli, prosim. Lepo zdrav, hvala za vabilo, Darko Toberliko, ki mi zaupa vedno znova. Upam, da sem pričakovanja zadostila. Med nami se je dogajala ena osebna nota, ki se imenuje Siljam, to je ena tehnika meditacije z glasom in s kristalom, ki je zelo intimna in glasbo ste sicer slišali, ker ga je Lado posnel in bo komponiran v sam video. Drugače pa namen te metode je, da v bistvu z umetnikom sem preživela od 10 minut do 1 ure,
za to tehniko in potem, ko je konec te meditacije z zvokom, iz človeka v bistvu izzoveš neke globoke misli, čustva in mogoče njegovo esenco, ki je drugače javnosti v bistvu ne pokaže razen skozi svoja dela. V bistvu sem potem uporabila tehniko montaže z deli in pa z temi izrazi potreti, ki so nastali v intimnem prostoru z vsakim posameznikom. In za to izkušnjo in za to silja metodo se imenuje, se zahvaljujem tudi festivalu za to zaupanje in je bilo res eno posebno občutenje. To lahko mogoče vidite na fotografijah tam. In v bistvu gre za 4 moške, ki predstavljajo moško energijo in na desni 4 ženske, ki predstavljajo žensko energijo in osmica oziroma neskončnost predstavlja to, tudi to čustvo univerzalne ljubezni, ki je potem izražena tudi v njihovi umetnosti. Hvala, zdaj pa vas vabim k uživanju. Thank you everybody. Hvala lepa, Alenka. Preden se prepustimo temu videu, bi vam se še jaz rad zahvalil, tudi Lado Jakši seveda, in vam podelil na diplome in pa vino našega sponzorja Ptujske kleti, potem pa seveda se prepustimo gledanju in glasbi. Hvala lepa. Thank you.
Thank you.